Šolski center Slovenske Konjice Zreče, ki je lani obeležil 60-letnico obstoja, kot direktorica vodi 7. leto. V tem času je uspešno pridobila nove srednješolske programe. Konec prejšnjega leta ji je uspelo povezati državo, lokalno skupnost in podjetja ter odpreti povezovalni objekt med šolo in šolsko delavnico na srednji strokovni in poklicni šoli Zreče. Šolski center se pod njenim vodstvom nenehno trudi posodabljati opremo, vzpostavili so učni izdelovalni laboratorij, oblikujejo nove vsebine na gimnazijskem programu in pri vpisu novih nacionalnih poklicnih kvalifikacij. Povezujejo se s tujino in na področju izobraževanja sodelujejo z več državami. Najbolj opazen pa je njihov in njen trud pri iskanju sodelovanja z lokalnim gospodarstvom. Kot je povedala v nedavnem intervjuju za časopis Novice, so vse njene dejavnosti vezane na vizijo, da bo šolanje za dijake ali pa odrasle pri njih čim boljša odskočna deska, za njihovo delo, nadaljne izobraževanje in posledično uspešno življenje. Najosebnost Novic po izboru bralcev Novic je magistra Jasmina Mihelak Zupančič.